Dobar večer, dragi gledalci in drage gledalke. Moje ime je Olga in gledate oddajo O. Če ste me pozorno spremljali prejšnji teden, ste že zagotovo našli odgovor na vprašanje o čem ali o kom bo govorila moja oddaja. Vsak ponedeljek ob 8. zvečer na Arena TV boste spoznavali ljudi, ki vam bodo zaupali ne samo svoje življenjske izkušnje, ampak vam bodo tudi povedali, kakšen nasvet iz določene stroke. Danes je moj gost oseba, ki je na svetovnem pokalu dosegla kar 9 zmag. Med njimi so tudi 3 slovenski planici. Oseba, ki se 13 let ukvarjala s smučarskimi skoki. Oseba, ki je Primož Ulaga. Primož, pozdravljam. Najprej eno preprosto vprašanje. Kako ste? Hvala, dobro. Pa vi? Tudi jaz sem odlično. Hvala. Hvala za povabilo oddajo. Sem vesel, da sem gost današnje oddaje. Hvala tudi vam, ker ste se udeležili, a kajti vem, da tudi imate malo več časa, odar niste več predsednik Smučarske slovenske zveze. Več časa, sej, v bistvu sem se skozi nekako zaposlen, prej in tudi zdaj. Delam v svojem podjetju, ukvarjam se z oglaševanjem, še nekaj drugih projektov, šport, aktivnosti in pa hobi, pa tudi druženje z otroci. Koliko pa je že minilo časa od tega, odkdar ste izstopili od položaja, na katerem ste bil, torej predsednik Smučarske slovenske zveze. Kdaj je bilo to? Zdaj to zdaj že kar dobro leto in pol. To je bilo konec 2013. 13. Koliko dolgo ste pa bil na tem položaju, če ni iskrenost? Eno leto. Samo eno leto? Ja. Dovolj, da sem spoznal vse torej igrice in zakulisja in vse značilnosti vodenja. Vem in verjamem to, da ste se že verjetno naveličali, ker vas stalno sprašujejo, zakaj ste izstopili iz tega položaja. In tudi jaz tukaj ne želim slišati tipičnega odgovora, kot ponavadi ga dajete, da ni bila prava primerna delovna okolica, da tudi obdobje ni bilo primerno, pa tudi statut je bil narobe napisan. Ker, kajti vem, vas so dobesedno obtožili, da ste kradli. No. Obtožbe, to je pač nekaj normalnega v tej državi, da se vedno znova, za tistim, ki je pač bolj aktiven, ki ustvarja, ki vedno znova se, bi rekel, bori za to, da bi bilo bolje, ne, ali pa več, se ponavadi začenjajo spletke in tukaj je pač to možno v tem športu, ker ogromno ljudi vpetih v to, imaš glede na statut razne odbore, zbore, in prije tudi do takih namigovanj in podobnih stvari. Kaj pa bi vzrok za to? Vzrok je bil dejansko, da so se stvari odvijale, mislim, vse skozi sem imel pač nasprotnike, ne glede na to, da me je velika večina klubov izvolila, da sem dobil 75% glasov, je praktično ves bi rekel, vsa opozicija ostala in tam me niti ni želela kot predsednika, čeprav je potem jasno, so klubi odločili drugače. To je bilo pa zelo težko delati. Nisem imel praktično svoje ekipe. Ne. Vam je žal, da ste morali odstopiti od tega položaja? Ja, v takem stilu nadaljevati bi bilo najbrž zelo težko. Ne. Vem, da ni lahko delo, da je to, vsaj tako, ko sem se ga jaz lotil, ko sem bil praktično vsak dan od jutra do večera v tem poslu in sem razmišljal tudi v smeri športnikov, ki vedno znova potrebujejo boljše pogoje dela in pa boljše sponzorske pogodbe. Želel sem zmanjšati stroške, povečati prihodke, to mi je v veliki večini uspelo. Je pa jasno, da sem največkrat ostajal sam v teh stvarih in predvsem pri pridobivanju sredstev je malo ljudi, ki ti sploh lahko parirajo ali pa da grejo zraven. Ne. Veš, vedno znova se pa najdejo pripombe, češ, kaj mi je bil to naredil, to ni prav naredil. Obsojati ali pa biti pameten je zelo enostavno za ljudi, ki niso nikoli kaj tazga počeli. Kaj pa vaše skakalno obdobje, ko ste bil eden izmed najboljših, ne v Sloveniji, ampak takrat še v Jugoslaviji? Pogrešate tudi to morda? To je bilo tisto obdobje, tok let nazaj, takrat mi je bil to užitek, delal sem to predvsem zato, ker sem to rad delal in tisto odrekanje ni bilo nič težko odrekanje, ker je bilo, ker smo zato živeli, bila je družba dobra in uspehi so bili, motivacija je bila visoka.
tudi po svetu smo potovali, nekaj smo, bi rekel, doživeli in to je, so lepi, lepi časi, dobri spomini. Ali se tudi zdaj ukvarjate morda s kakšnim športom? Seveda, ne mine, skoraj ne mine dan, da ne bi kaj počel. Največ se poukvarjam, največ bi rekel, zdaj sem na golfu in tenisu. Če bi imel pa možnost zavrteti čas nazaj in spremeniti nekaj v svojem življenju, kaj bi postal oziroma kaj bi spremenil? To je zanimivo vprašanje, pa večkrat sem o tem že malo razmišljal. Če bi imel to možnost, toliko let nazaj, sicer pri nas ta šport, predvsem tenis, ni bil tako razvit, ampak tenis se mi zdi, da je ena stvar, ki je, ki bi mi, ja, zato bi se odločil. In za svojim delom, upornostjo, bi rekel, motivacijo in ambicijo, sem prepričan, da bi tudi tam uspel. Je pa kot šport zelo dobro globalno organiziran in je, se mi zdi res, so to prireditve, ki jih tudi jaz zdaj zelo rad gledam. Tekme so zelo zanimive in pa za športnika, za mladega človeka je to po mojem izredno velika preizkušnja ali pa velika življenjska popotnica, potovanje, veliko dela, srečanja na vseh kontinentih, jeziki, učenje jezikov različnih kultur in pa ja, kot šport mi je tenis top. Sej ne rečem, da danes igram najrajš golf, se strinjam, ampak tenis je za generacijo tam med 17, 16 pa tja do 35 leta, se mi zdi top šport, saj za me. Kakšnega ste pa mnenja o letošnji Planici in o zmagovalcih? Ja, nekaj, kaj podal. To, kar so letos fantje naredili, je res nekaj, kar bo težko ponoviti. V treh dneh tri slovenske zmage in to prepričljive. Lahko rečem, da sem bil v letih 2002 postavljen za direktorja nordijske discipline in te discipline so bile takrat zelo boge, podhranjene, brez sredstev. In v nekih šestih, osmih, desetih letih smo iz te discipline ustvarili dobro sponzorsko bazo in postavili smo šolo, center v Kranju. In to je danes baza, mislim, da so te uspehi zdaj še dodatno prepomogli, da bo še več mladine se lotili tega športa in sem prepričan, da bo to še, ta zgodba še nekaj časa trajala. Planica kot taka mi je všeč, ker je končno ne, po tolikih letih blizu zaključka in bo res, bi rekel, v ponos športu. No. Kakšen je pa bil vaš najboljši skok, vaš rekord? Ja, ni bil v Planici, mi smo v tistem obdobju imeli dosti omejitev. Mislim, da je bila omejitev 191 metrov. Moj najdaljši polet je bil 179 metrov. 179. Ja, ampak verjetno tudi takrat niso bili primerni pogoji. Tako kot sem rekel, ne, mi smo imeli omejitve. Pri nas v letih tam 90, če si poletel čez 191, je samo zapisal se 191, to se pravi, tudi če si 4 metre, če si skočil 195, se je uradno zmeril samo 191. In to se je nekaj 3, 4, 5 let držal, dokler ni potem ta mednarodna zveza to pustila, da je šel razvoj naprej. Ko se je pa spremenila ta tehnika v veslok, so se pa res začele tudi te lovi na rekorde in zdaj zadnjih 15 let, 20 let je to šlo skoraj za 50 metrov naprej. Primož, kaj pa vaše zasebno življenje? Ali ste poročen? Ne. To pa že niti nikoli nisem bil, ampak z pa imate tri materom otroke? Mojih otrok že nekaj let ne živel. Tri otroke imate, če se ne motim. Ja, tako. Kako pa to, da ste samski še vedno? Ja, pač tako sem se, ali pa tako prinese življenje. Ne? Dost aktiven, tudi bi rekel, nimam nekak ta trenutek tudi cilja, da se kaj resno vežem. Se pravi, po moderno bi se reklo, nimate časa. Nimam časa. Nimate tako. Časa za žensko, pa vam tudi to ne manjka. Ženska?
Partnerica, s katero bi lahko živel, živite sam? Ja, pač tako, kot živim, mi ta trenutek ustreza. Ne? Če bi to potreboval, bi najbrž iskal to in bi si to družbo tudi najdel in bi pač živel tako. Zdaj pa sem mislil, da se mi vse prehitro dogaja in da ne bi imel časa dovolj za partnerico. Kakšna pa je vaša idealna ženska? Nisem ne vem kako, ali pa sem zahtevan. Ne? Dovolj preprosta, se je športen tip, da je absolutno mora biti tudi postavna, mora skrbeti zase, dati nekaj nase. No. Pa da se rada giblje, da je aktivna, da pač doma si zelo malne. Doma si praktično sam zvečer. Kaj pa menite o sedanjšnjih, modernejših teh ženskah, ko so, kakšnega ste mnenja? Te, ko so močnejši, ko so delovne? Ja, se pravim, to je meni tak način, je čisto razumljiv, ali pa bi rekel, bi odgovarjal, zato sem tudi jaz tak. Ne. Jaz si dostkrat popovdam zamem zase tenis, golf s prijatelji in potem si res zelo malo doma, tako kot sem rekel. Ne. In je, v bistvu si pa lahko se družiš, greš na kosilo, greš v kakšno pogledat predstavo, se za vikend kam odpelaš, ampak ni pa zdaj to, da bi jaz ob treh, ob štirih doma bil in na kosilo in se potem cel popoldan, ne vem. Po domače. Pogovarjal doma in gledal televizijo, to sploh ne preuštev. Se pravi, niste tak tip. Kaj pa otroci? Ja, otroci so zdaj že tudi v teh letih, da se morajo kar boriti za svojo prihodnost. Najmanjša je sicer še v osnovni šoli. Koliko je stara? 14 bo. 14 bo. Kaj pa najstarejša ali najstarejši? 26. Fant. Nik, fant, ja. Fant. Se pravi, tudi oni morda se ukvarjajo s kakšnim športom, ali ne? Hčerka, sin? Ja, Nik je dolg čas igral hokej pri Slaji, pa kasneje pri Olimpiji. Pa je sedaj nehal? Ja, sedaj nehal. In je šport, mislim, hobi so, ne, nogomet. Se pravi, nima toliko moči in volje, kot ste imel vi? Ne, tudi ni bil na tem nivoju, da bi... Ni mu to cilj? Da bi zdaj bil v nekih reprezentancah, da bi bil v klubih. Tudi pri nas je hokej tako, kot pač je. Liga ni toliko močna, da bi... Ali pa da bi tudi do tega lahko kaj materialno imel in da bi potem lahko to vlekel še nekaj let. Najmanjša Tija je pa... Pridno, mislim jo jaz kar dober, teram bi rekel, uči se tenis in uči golf, to je zato, ker tudi jaz to rad počnem, da se pol tudi lažje družba, več so skupaj, ker igrava lahko pa tenis, lahko igrava pa golf. In sicer je pa tudi že v teh letih, ko se druži veliko s prijateljcem, šole je pridna. Ta srednja Naja je pa tudi na faksu, v faksu še dela. Honorarno seveda in se ni en dan najbrž tudi zelo, rekel, in malo časa ostane. No. Primož, s čim se pokvarjate sedaj? Mislite, kaj delate? Kaj poslovno? Poslovno, seveda. Ja, zdaj imam še z enim partnerjem, imamo firmo, ki se ukvarja tudi, poleg tistega oglaševanja, ne, se ukvarja z trženjem prodajo gnojila, naravnega gnojila, mineraliziranega gnojila iz Madagaskarja. Tam je narava, bil sem tam in videl, narava res neokrnjena in ogromno in živali in rastlinje tam, ko jih nikjer na svetu več ni. To gnojilo je iz trebki netopirjev in dejansko ima res kvalitetno sestavo in daje odlične rezultate. Ne. Ker ta guano je znan že od leta 1840, ko je bil rekel, znanilec tega razvoja zelenega. Ne. In ja, to je zdaj rekel, en tak projekt, ki je, mi je zanimiv. Je to dost eko, pa odzivi ljudi so pozitivni, da je to zelo dobro, da prečno uničuješ narave, imaš sestavo, ki izboljšuje bi rekel, koreninski sistem, deluje dobro na rasti. In to je en posel, ki čist nekaj novega. Nikoli nisem delal v trgovini, v prodaji.
Saj jaz sem pa zmeri bil tržnik, tudi na zvezi, kot v svoji firmi. In trženje ali pa prodajanje ljudem, ali pa komuniciranje z ljudmi je nekaj, kar mi je všeč. Koliko časa pa se že ukvarjate s tem? Ja, to je dobre pol leta. V bistvu je to samo pol leta? Ja. Pa ste vi prvi v Sloveniji, ki ima to ali imajo tudi drugi to? Mislim, da smo kar edini. Saj ta lastnik firme na Madagaskarju je tako zatrjeval in od njega smo tudi to gnojilo, ali pa z njim smo se tudi povezali in to gnojilo zdaj v kontejnerjih pripeljamo do Luke. Potem je pa naša blagovna znamka, ki smo jo postavili, to je pa Bioguano. In več blagovnih produktov. Kako ste pa prišel do te ideje? Ja, to je že bilo v bistvu tukaj, ne. Ponujen mi je bilo, če grem zraven in se mi je zdel dosti zanimiv produkt. Ker je prihodnost tudi v temu, da kemija je zelo precej uničila tako naravo kot zemljo, jo je sušila in produkti so na taki zemlji tudi, niso nimajo nobene veze z nekim naravnim proizvodom. To pa mislim, da je zdaj že prišel čas, ko smo vse bolj osveščeni in tako Evropska unija in pa vsi nekak pravilniki se piše v to smer, da se vračamo malo nazaj v naravo, pa da se več poudarka daje na to in tega bo najbolj vse več. Tudi ekološka pridelava, tudi izdelki, vidimo v trgovinah, so bolj, bi rekel, iskani. Se pravi, vi navijete za eko. Tudi prihranjujete se tako? Ja, naravno, eko, ne. Kaj pa hrana? Tudi tako se prihranjujete? Imam pač svoje neka pravila igre, ampak delač od tega, da bi jem vse. Bolje to, da zanimivo mogoče, da enkrat na teden nič ne jem in pijem samo vodo. V ponedeljkih se ponovadi čistim. V ponedeljkih? Imam samo vodo, zeleni čaj ali pa kakšen sok. Se pravi, celi dan ni česar. Kako pa preživite? Ma ni problem. Brez problema. Ko se enkrat na to navadiš, to gre. Ni rečeno, da bo vsak ponedeljek to, ne, lahko so kakšne, ne vem, prireditve, zabave, sigurno se ne bom takrat nazaj držal, ne. Pa to prenesem na kakšen drug dan. Ampak tako, preko enkrat na teden, en dan v tednu in to največkrat je ponedeljek, si to lahko vzamem in se odpovem vsem. Zakaj pa? Ja, ne vem, bolj se počutim. Boljše, se vam zdi? Ja. Pa je to zdravo, pa je to dobro? Niti se kaj dosti o tem ne želim pogovarjati, da bi me kdo kaj preprečoval, tako sem se odločil, to je meni všeč in zatem stojim. Primož, kako pa to, da niste postal kak trener? To nikako ne prej upoštev. To je, trenersko delo je isto kot prej, kot sem bil tekmovalc. To, da si stalno na poti, veliko odsoten, doma nisi nič. V torek, sredo v avtu, potem pa za vikende po tekmah, kjer je največkrat tudi velik dolgčas zvečer, popoldan po tekmah, ko se vse zgodi, praktično nimaš več kaj dosti počenjati do naslednjega dne. Si v neki tujini, tam imaš sicer določene evente večerne, ampak to je nekaj, kar sem počel prej 15 let. Po svetu tekme, iz tekme na tekmo, vidiš zelo bolj malo, mislim, malo, ker si skoncentriran na to, da bi bil na vseh treh dnevih, od četrtka, petka, sobota, nedelja, uspešen, počivaš, čakaš na drug dan, to je kar naporen. In trener ima dosti podoben. Je to pač nek svoj cirkus, ki ga spremeš ali ne. Jaz pač se v temu ne vidim. Bolj sem se videl kot nek direktor ali pa menedžer, ko prideš na določene preditve, pogledaš, se srečaš z ljudmi, se izmenaš izkušnje in se potem odločiš, daj spet, kam greš. To je v redu. Prideti na vsake toliko časa zraven, pogledati, videti, doživeti, super. Ampak to pa iz tedna v teden delati. Je pa aktivno. Rekl ste, da imate rad aktivno življenje. Ja, ampak tukaj imam, lahko grem na potovanje, če se odločim, pa meni. Pa potujete kaj? Tudi potujem, vse, to tudi definitivno, tople kraje, vsako leto, vsaj dvakrat. In hočem reči, da to, tam je ta obveza, da si stran, ne,
si v nekem tujem mestu 4 dni, 5 dni in potem spet 1000 km nazaj in spet v sredo 500 ali pa cel dan aviona. Veliko časa, ki gre tako, bi rekel, po letališčih, v avtu, zgubljen čas, ne. Gledaš, čakaš, da priješ do konca poti in da si tam. Potem pa spet vse skoncentriran na jutar, ko se začne ta ritem in popovdan se neha in potem se spet čaka drug dan. Ampak se lahko kakšno knjigo bereš, ampak drugače si pa... Drugije, v tujini si, ne. Doma si le doma, ti greš lahko do prijateljev, lahko greš, ne vem, tenis igrati, v halo, tam tega ne boš delal, ne. Se pravi, ste navezan na dom, na Slovenijo, ne bi živel nikjer bi v tujini? Ne, bi živel, sigurno. Skozi bolj premišljujem, da bom šel, ko se bo enkrat tole malo, bi rekel, ko bom svoje oddelal v tople kraje, kjer bom v kratkih hlačah, v šlapah pa s kakšnim skuterjem spoznal okolico. Koliko časa ste pa še namenili temu delovnem obdobju? Ne, se je še veliko za narediti, ne, se sem še mlad. Ne vem, 10-15 let. Potem pa v tople kraje. Kaj boste pa tam počel? Ja, toliko sem rekel. Pač imam zime nekako ne maram tega vremena tukaj, ki se zdaj nekako končuje. Vprašanje, če se bo še ne že zaključil. Mi ni všeč, ne. Meni je sonce modro, nebo toplo, da sem v kratkih hlačah, da sem v šlapah. Fajn. Drage gledalke, Primož je samski. In morda čaka na katero izmed vas. Jaz pa čakam na reklame. Ponovno pozdravljeni na Arena TV v oddaji O. Moje ime je pa Olga. Moj današnji gost je pa samski Primož Ulaga. Primož, ker ste prej omenili, da se ukvarjate z gnojili in sedaj tudi tukaj imate to na mizi, povejte nam malo več o tem. Ali resnično verjamete v to zgodbo, ekozgodbo, ki lahko izboljša gospodinjam, olajša, bi rekli, gospodinjam, olepša rožice, vrtove in tako naprej? Ja, ni... Da bi bil zdaj iz tega področja, nisem. Ne. Jaz sem bolj z področja prodaje, oglaševanja, trženja. Ne. In vem pa nekaj, bil sem zraven, pogledal sem si in tukaj ni res nobene kemije. Tukaj to je vse čista narava, tam je narava neokrnjena v Madagaskarju in so... guano je pa znan že 100 in 150 let, ne. Samo je z prihodom, bi rekel, kapitala je pač, in pa proizvodov, vse je v oglaševanju veliko namenilo in so prišli produkti, ki so v bistvu mineralni, vsi so odmešanca neka, ogromno imajo kemije noter in cenovno najbolj tudi konkurenčni in so pač zadnjih 50 let, pa še več, te kraljujejo po trgovinah. Pač ljudje so pa vodeni, tako kot oglaševanje zahteva, želi, največkrat tako tudi prodaja, se prodaja odvija. In zato se mi zdi, da je tudi narava in kar precej okolice ali pa nasplošno, vse te bolezni so nekako samo odsev današnjega časa. Zato tukaj pa zagovarjamo in imamo zgodbo, ki temelji na temu, da je vse naravno, da je za vse vrste poščin, vrtnin, zelišč in da res tudi zelo, prinaša zelo dobre rezultate. Se nekaj podatkov tudi tukaj lahko potegneva, ne? Da je bila včasih koncentrirana naravna zamenjava za kemično umetna gnojila, NPK gnojila, ker ima edinstveno mikrobiološko floro. Z dolgotrajnim učinkovanjem obnavlja in zdravi zemljo ter izboljša odpornost rastlin. Ne? Še danes, mislim, da je uporaba že leta 1840 povzročila zeleno revolucijo in predstavljala enega od mejnikov v zgodovini poljedelstva. Do pojava sodobnih kemičnih gnojil je bilo to edino NPK gnojilo.
Še danes ga uporabljajo bonsaisti, pridelovalci konoplje. To ima tudi dovoljene za uporabo v ekološki pridelavi. Ne? Potem je 100% organsko, čisto, brez vonja. Ne? Brez vonja, res je, ni nobenega smrdu. In pa ne nobenih klavničnih odpadkov nasebuje. Ne moreš predozirati. Primož, to samo zagovarjate ali tudi doma to uporabljate? Imate morda vrt? Ja, to sem že testiral, tako da še več mi pa drugi povejo. Ne? Vidiš slike, primerjave. Se to potem te zanima. Ne? In če so zadovoljni ljudje, je pač to tisto, kar te žene naprej. Sej to je še zmeraj, to je en majhen segment. Ne? Ampak zato, ker še zmeraj ljudje verjamajo tiste reklame odprej in pač kupijo tist, kar so navajeni bili desetletja kupati. In dostkrat se srečaš z ljudmi, ko rečejo, ah, to, da je naravno, to vsi obljubljate, ne? Vsi govorite isto se. Ampak meni je un dober. Ne? Pa nekateri so se pa že preusmerili, pa so zelo narejeni na neko naravno, čisto eko. In za njih je to že boljša, ali pa lažja izbira. In kaj bi rekel, moja naloga je pa zdaj to prodati. Pa to zgodbo prodati. Uspešno opravljate to svojo nalogo? Uspešno prodajate zgodbo? To je enostavno. Ne? Zdaj sem, pravim, ogromno dela je. Ne? Delate biti samo v Sloveniji ali tudi v tujini? Ja. Tako hitri koraki niso možni. Ne? Mislim, da bi lahko hitro na glavo cepno. Ne? Je pa sigurno velik potencial za posod. Ampak zdaj je tukaj treba obdelati, dobiti kar predvsej teh raznih vrtnarij, ekoloških kmetovalcev. Tudi te glavne trgovine, ker to je dosti. Tudi hobi program. Da bi pa prišel do res teh pridelovalcev, velikih kmetij, velikih kmetov, do velikih kvadratur v poljedelstvu, pa mislim, da je gnilo predrago. Se razmer je kemija cenaj. Tukaj pri Ampak, nas, v Sloveniji, ja, zato govorimo. Splošno je, še zmeri v kemiji največji biznis. Ne. To se kupuje, cena je dosti nizka in zato se pa ne čudimo, da beremo, kdaj tudi, da mrskakšen kmet tudi umre od teh špricanj, ne, ker je zato tok nevaren. To je pa nekaj čist drugega. Se pravi, pravite, sam da... Sam bo čas svoje prinesel, ne. Želite si pa, da v Sloveniji vsi uporabljajo to vaše gnojilo? Ja, super, ker pravite, da je učinkovito in da deluje. Ne vem, noben mi še ni rekel, da ne. Ne. Tisto, kot sem prej rekel, tisto, kar je največje gonilo, je to, ko vidiš zadovoljne kupce. In pa te to požene, ne? Ne rečeš, aha, pa vidimo, da je to res to. Zakaj, mislim, da je pa to, kar je zadnjih 50 let nastali iz zemlje ali pa iz okolice, pa tudi si vemo, da smo to okolje precej uničili. Mislim, da se s tem vsi strinjamo. Ne? In da so tudi vse te bolezni pri ljudeh tudi zaradi tega življenja, ki ga imamo. Veliko več stresa, hitre prehrane, manj miganja. In tudi najbrž zrak. Zrak. Je slabši in to nas sigurno uničuje. Sam se nimamo časa, da to vidimo. Ne? Mi šibamo naprej. Vse se počudimo. Jaz pa še kar ne morem verjeti, kakšen preskok je to za vas? Šport in gnojilo? Ma ni to preskok. To je tudi v športu, tako kot sem rekel, sem se vedno, po tistem, ko sem nehal, ne, sem jo delal v oglaševanju. Potem po oglaševanju 2002 so me predvsem skakalni del Nordici, ki so bili pač brez sredstev, povabili, da sem sprejel vlogo direktorja nordijskih disciplin, kjer sem ugotovil, da je bilo žalostno, da so bili ogromni minusi v ozadju, da smo to potem, pa mi je bilo od začetka rekel, kaj sem se to sploh sprejel, ne? Ampak sem z svojim načinom dela in pa z neko malo prednosti imam, da sem ime, da lažje
pridem do sponzorjev, da se lažje, da lažje dobim termine za sestanke, da tudi v tujini določene opremljevalce poznam, se sem praktično z njimi sodeloval tudi v športu, kot aktiven. Ne. In smo, pa imam svojo vizijo, ta vizija je delovala in smo spravili ta šport, te nordijske discipline, res na iz zelo, zelo slabega stanja v da ne rečem, da sem bil v obdobju 2002, ko smo imeli budžet nordijskih disciplin nekje 750 tisoč evrov, v 8 letih smo prišli skoraj na 3 milijone evrov, ne, budžet letni, ne, kar je ni lahko narediti. Ne. Alpski del je bil takrat mnogo močnejši, pa so potem oni, vidimo, kje so danes. Ne. To je pač vizija, imel sem nekaj dobrih ljudi okoli sebe in smo ustvarjali kar res zelo dobre pogoje za te nordijske discipline. Danes tudi kažejo ti rezultati, kar je super. Na tem mestu se je posebno zasluga tudi Goranu, Janusu, s katerim smo tudi včasih skoraj skup skakala, bi rekel. In še danes kakšen tenis poigrava. Drugač pa, tudi takrat sem delal kot tržnik, komunikacija z ljudmi, prodaja. Prodaja zgodbe, ne. Tudi šport je treba prodati kot zgodbo. Kaj ima dobrega, zakaj je to fajn biti zraven, ne. Za sponzorje, za partnerje. In če si ti, če to nekako na način dobro, tak način predstaviš, da ti to ljudje zaupajo, verjamajo, potem greš korak za korakom naprej in vsako leto je lažje. To je pa dosti podobna stvar. Zdaj spet treba to zgodbo prepričati ljudi, seveda mora pa v zadju potem biti rezultat. In če tega rezultata ne bo, najbrž bom prepričal samo enkrat, ne? Drugič nič več. Zdaj bomo pa videli. Torej, vizijo imate. Ja. Kaj pa odgovornost? Ste odgovorna oseba, zanesljiva, dober prijatelj? Ja, definitivno mi ni delž tega, da bi lahko koga okoli prinesel, ker mislim, da to narediš samo enkrat. Ne? Zgubljaš potem svoj imidž in nimaš velike možnosti za dolgi rok. Ampak žal je tega pri nas v Sloveniji vsako leto več oseb, s katerimi je zelo težko sodelovati ali pa v bistvu se veliko spletkari. Ne? In to tudi, če gledamo zdaj od politike naprej, do preveč teh karakterjev v igri in potem pridemo. Potem nikamor ne prideš. Ne? Danes se zelo, če ni to prave ekipe, praktično ne narediš nič. Se vam zdi, da imate več prijateljev ali neprijateljev? Torej, sovražnikov bi nekako tako rekli. Ljubosumnih ljudi. Pa vem. Če gledam iz smučarije, ne, je tistih, ki so vplivni, najbrž več sovražnikov. Ne. Zavisne žal, kako bi se izrazil. Češ, ti si tist, ki premikaš, ne, ki hočeš stvari speljati na drugačen način, seveda marsikdaj razmišljaš zelo hitro in hitrejše in tega se mnogi ljudje bojijo. Ne. Da češ, ne, v enem dnevu 5 stvari, veliko ljudi je, pa množice so pa navajene sedeti po pisarnah, čakati, piti kavico in da se ja nauke preveč dogaja, ker to je del. In ko ti začneš odpirati, ne vem, na 5 koncih stvari, kaj bi lahko delali, kako bi se lahko to... Mislim, da je hiter, ajde, za en dan ja, ne, pa da se to kar skozi vrti in ideje, kaj je treba organizirati, kaj bi še lahko naredili, da bi bilo boljše. To je pa največkrat na koncu prije do tega, da so ljudje, ne vem, ali taki karakter je pa zavistni, ali pa čakajo na tvoje napake, ne, napake pa imaš. Če delaš vedno znova, včasih greš v riziko. Ne. Greš idejo včasih z glavo skozit. Zato, ker rečeš, do konca grem, ne, to mora ratati. Pa tudi ne. Se vam zdi, da ste naredili veliko napak v svojem življenju? Morda je bila napaka to, ko ste bil predsednik smučarske slovenske zveze? Je bila to napaka za vas? Ja, pa vem. Res je, da sem od leta 2002 do 2010 dal vse smučarije in zgubil praktično vse v poslu.
firma ni nazadvala, mene ni bilo več tam tako. Ne, in to oboje ni izdržljivo. Jaz, ko sem bil direktor Norecev, sem tam delal in delal samo zato. Nisem imel kar tako, da bi en dan malo tam, mal drug dan šel malo kjer. Ne. To sem jaz prevzel. Vedel sem problemov, bilo kar naenkrat so prileteli okocnjaki iz omar in s tem sem se mogel spopasti. Rešili smo in dobro zapeljali in mislim, da tukaj nima nobena kaj očitati. Ne. Čeprav očitki zmeraj sem. Tisti, ki pravi, dobro vejo, kaj smo naredili. Ne. Pa tudi ne pričakujem, da bi me zdaj kdo hvalil. Ne. Bolj bom poslušal, kva sem narobe naredil. In imam čisto vest, tako da... ja, če bi mogoče takrat ne sprejel teh vlog v teh funkcionarskih zgodbah, ne, bi najbrž danes, ne vem, bil že desetletja v neki prodaji pa v nekem biznisu, ki bi bil najbrž že mnogo večji, ne, pa moje bi bilo. Tam sem se pa razdajal za druge, v končni fazi. Na koncu dobiš pa bumerang. Če se pa vrnemo na obdobje, na vaše otroštvo, ko ste začel se ukvarjati s koki, kako ste prišel do tega? Veliko krat ste rekli, da vaš stric ja. Vplival na to. Je to res? Ja. To je toliko let nazaj, da ni bilo kar tako, ki je danes, da se pač vsaka stvar otroku omogoča. Ne. Bilo bolj življenje okoli hiše na vasi in to je bilo to. Je pa res, da so bile velike, mislim, močnejše zime, ogromno snega in kot otroci nismo imeli žičan, kot zdaj. Se pa velikrat skakalnice pojavile in smo skakali. In najbolj me je to zelo veselil. Pa vas je da res? Da me je vpisal v klub. V klubu se je pa potem spet začel bolj na to foro, da je bilo veliko nogometa, veliko igr. In jaz sem bil pa dosti aktiven. Ne? In rad sem nogomet igral in tam se je videl, da imam gibalne spretnosti, da sem, ne vem, ko bi rekel, ustrajen, ne? Da sem, da to rad delam, da ta družba, in iz tega nastala tudi dobra družba, ne. To te potem uleče, ta skakanje je, ajde, ne. To sem se začetka bolj bal, smuči pa vse to, mi je bilo nekaj, kar ni bilo tako enostavno, ne. Ampak ogromno je bilo pa kondicija, v kondicijskih vložkih so bili pa veliko športnih igr. Ti športni igre, ker pri mladmu moraš tako delati, da mu daš aktivnosti, tekmovanje, nogomet, ne vem, tek v kakšen, ali pa preskoki čez kakšne zaprekce, pa kdo del skoč, pa tako, tekmovalnost in pa neko, bi rekel, lahke igre, ne. S tem, da vsako leto pa bolj tako to grapi in ugotavlja, mislim, dosežeš kakšno medaljo, ne, pa pokal, dobiš prvi pokal, si ful, bi rekel, vesel in rečeš, wow, pokal sem dobil, ne. No in evo, si noter. Zakaj pa ne nogomet, Primož? Lahka igra. Ni bilo, ja, nač, tako se je začel. Lahka igra. Tudi nogomet mi je zelo dobro šel in vem, da bi z nogometom, mislim, v nogometu najbrž bil tudi lahko zelo uspešen, ker smo imeli te šolske igre, pa sem bil vedno od nogometa, košar, ker kometa, čeprav za košar, ko nimam te velikosti. Ampak v rokometu, na primer, sem za šolo zmeraj igral. Ja, sem bil v bistvu, ena osnova je bil tudi, ne vem, športno društvo TV Partizana, ko se takrat. Tam si se mogel naučiti vse te prevale, preskoke, razmnožke. To se mi zdi, da je zelo fino tudi za danes, za zdajšnje čase, za mladino, da ne da se to hitro odloča za nek šport, ampak da je kar neko obdobje, kaj do 10. leta komod, ali pa še kasneje, da ima veliko različnih aktivnosti, zato da ima te gibalne spretnosti, ne da gre takoj v neko specializacijo. Zato mi zdi, da dostkrat se pri nas dela z mladino takoj sam eno in isto. Ne. To se skuraš. Zdaj, pravi treneri že znajo narediti tako, da pustijo rezervo pri športniku, da se lepo razvija in da potem pri tistih pravih letih pa pokaže svoj maksimum. Ne. Tako je bilo tudi pri meni, jaz sem imel, pa tudi kot mladi smo imeli ogromno teh, kaj vem, kraja zemlje, pa plezanje, pa rabutanje češen, tega danes pa ni. Mislim, da res si mogel biti, v vseh teh aktivnostih sem bil zraven.
Zdaj pa lahko vse kupiš. Ne, ja, zdaj pa je tega manj. Ne? In zdaj so še računalniki in mladina mnogo manj, mnogo manj. Je veliko več noter, ne? Not v prostoru. Tudi vaši otroci? Ali po lokalih, ali po... Ja. Lahko bi rekel, da ta mala, da tija niti... da je kar aktivna, no. Zakaj lahko pa? Bi bila mnogo manj, če bi rekel, ne, se sem jo na dani kamer voziti, mislim, da bi hitro postala tako kot večina. Tako pa, če se velikrat narediš nekaj proti njeni volji, ne, ampak potem, ko gre na tisto igro tenisa, na koncu reče, kako je bilo fajn. Sam zjutraj pa ne bi šla, ne. Ampak takrat moraš ti pač malo poriniti in reči, ne, danes je to in se nam okaj dosti pogovarjali. Sej ne, da bi bila to profesionalna, mislim, da bi to zrej... Ampak vem, da če bi izgubil rdečo nit, da jo tako igra enkrat na 14 dni, ne, in se je krasno naučila, ker ima trenerja svojega in je to... sigurno, je velika prednost, ne. Tudi v golfu tako in v osnovne prvine je poznala in to bo vedno znala. Lahko bi pa rekel, se jo ne zanima, pa jo bi nehal forsirati. Pa danes ne bilo nič, tako pa mislim, da bodo danes pri teh letih ali pa čez 5 let zmer lahko rekla, jaz znam to igrati. Ne. In se pa ali not pride, pa ali rada to dela. Ali je to njen cilj? Vrhunski šport. Da. Nimam nekih ambicij, ne. Čeprav, ja, včasih pa atletko je že zdaj mes trenirala. Veliko stvari je že počela takih, da ima kot športnica, da je športnica, ne? Da ima to rada. Rada ima prijatelje, rada gre ven, rada skozi težjo bomo držali, ne? Ampak ja, športa pa rada, ne? In to je tisto, ko starši morajo v nekem obdobju pač malo to držati, ne? Zdaj, če bi čisto od njene volje bil skozi odvisen, ne bi bilo nič, ne? Drugače je bilo pri meni, ker sem pač zelo zgodi padel v klub in imel dobro družbo in potem je to praktično vleklo, pa čeprav sem se skoraj vsak dan vozil pol ure s kolesom do treninga, ne. Pa pol ure nazaj, pa je bila tema, pa... Ampak to je bilo zame, ne. Sedaj ni več tako, sedaj starši poskrbijo. Ja, zdaj pa tudi šole najbolj so daljše, več zahtevajo in marsikdaj je pol to nezdružljivo, ne. Vaši otroci so razvajeni ali ne? No, mislim, da ne. Ne. Mislim, da ne. Zase menite, da ste odličen oče? Joj. Ne bi se zdaj lih, ne vem kva, hvalil. Zelo veliko sem bil odsoten, tudi ko so vsaj največji. Sem bil takrat še praktično v športu. Ne 5-6 let, prvih 6 let sigurno še. Tako da, ja, kot moški, no, bi rekel. Si zraven, pa imaš zdaj, nisi zraven, ne. Tako bi rekel, imaš tudi svoje stvari zadelati, ne. In je fajn, da ti je ženska v pomoč. Vi ste imeli to pomoč, ja, seveda. Ja, absolutno. Jaz sem imel to srečo, da je. In so tudi otroci temu primerno dobro vzgojeni. Vaša žena vas je podpirala pri temu? Vam je stala? V športu? Ja, vam je stala ob strani? Ko si ti enkrat v temu fazi, ko si ful uspešen, ko je praktično si tudi že, bi rekel, znana osebnost, se pol ni, je to način življenja, to je treba pač, mislim, dobro, lahko bi se tudi ženska najdela, pa bi rekla, se tega ne grem, ne, ampak v veliki večini se pa pač temu podredi cela družina, ne. Znana osebnost. Menite, da ste tudi sedaj še vedno znan? Ja, ljudje me poznajo, ne. Sploh tisti, ki so tam od 30, 35 let naprej, ne. Ker so bili takrat še nekak del, mislim, so že spremljali smučarijo, ne. Smučarija v mojih letih je bila najbrž bolj popularna kot zdaj, ne. V Sloveniji je imelo v 80-ih letih smučanje, podarim, dobim, nekaj, kar praktično drugih športov ni bilo.
To je bila še bivša Jugoslavija, v kateri je, se bi rekel tako, nogomet ne bi bil bolj dol na jugu, ne, pa kaj do, ja, ajde do Hrvaške, Slovenije, Slovenci ne bi bili nogometaši, tako nekako bilo mnenje, ne. Mi smo pa smučari, ne. In zato so bili koncerti, recimo beli koncerti so bili razprodani, to je bilo noro, kakšni obiski v Tivoli, v hali Tivoli ali pa v Celju ali pa v Mariboru, ko smo nastopali v skladu tem, mislim, v sklopu tega Podarim, dobim, koncerti so nam tudi prinašali določene sredstva za nadaljne, za reprezentance, za udejstvovanje. Če se spomnim, je bilo v enem letu prodanih skoraj za 2 milijona kartic Podarim, dobim, na katerih smo bili mi naslikani. In ljudje so pol izpolnjevali vprašanja in metali jih v koš. In mi smo konc sezone med 2 milijona karticam, to je bil bazen v Planici, en velik bazen, noc skakali in plavali v tistem in potem iz tistega potegnali nagrade. Nagrade je bilo pa 100 in več, od hiš, avtomobilov. To je nekaj, kar danes sploh ni več. Kdaj je bilo to? To je bilo tam od 80. do 90. Tam mislim, da se je 82, 83 začeli in tam nekaj 90, kdaj je država pač to ustavila, ker je ali 92, kako se je potem iz te akcije je v bistvu nastala športna loterija, ne. Da se je ustavili in pač, da se to ne dela, te igre na srečo so se pol nekako drugače preusmerili. Glavno, tudi sicer se bi kasneje v tem delu, ko v 80-ih letih so tudi veliko sponzorjev dali vse te nagrade praktično brezplačno, zato da so se reklamirali čez naš šport. Danes to takih nagrad ne bi več dobival, ne. In oglaševanje je bilo veliko, veliko bolj pocen kot zdaj. Danes, če bi hotel tak zagon narediti, bi praktično z oglaševanjem in z reklamam, če bi, z nagradam, ki bi jih kupil, se najbrž zelo težko bi preživel, ne. Ali pa bi malo ostalo. Takrat je bil pa to res, brez Podarim, dobim, ni bilo možno pričakovati, da bi se lahko tako hitro razvil smučanje, alpsko, nordijsko, ne. In res je bil takrat smučanje praktično vse, ne, za Slovence. Zato je bilo to, zato bi rekel, da tisti ljudje, ki so bili takrat od majhnega, ne, 5 let stari ali pa, ja, so pač v familiji vedeli, kdo je Primož Ulaga ali pa Bojan Križaj in podobno. In te ljudje so danes to pač starejši, ampak imajo to v sebi. Te nove, nova generacija imajo pa Prevca pa Tino Maze, nič tazga. No, če smo sedaj ravno kar pri smučanju, če bi imel moč, kaj bi spremenil? Kaj pri smučanju? Tako. Po svoje. Ne vem. Kaj bi lahko spremenil in naredil? Mislite, da imamo dovolj? Mislite, da Slovenci so znani? Slovenci so uspešni? Ja, ne. Jaz to doskrat pogledam bolj iz tega tržnega vidika, ne. Da imamo smolo to, da smo na majhnem trgu, da nas je 2 milijona. Uspehi so vrhunski, kar se smučanja tiče, vendar ne moramo, žal pa pač zaradi majhnosti tega našega trga tudi multinacionalne družbe ne bodo vstopile v igro in dale denar za te naše najboljše športnike ali pa za te reprezentance, ker na našem trgu nimajo kaj prodati, ne morejo ustvarjati neke dodane vrednosti, zato se sponzori pojavljajo v glavnem slovenska podjetja. Te so pa omejena, ker so pa na majhnem trgu in zopet nimajo veliko sredstev. Zdaj, brav, ti boš vedno znova imel tukaj velik problem. Ampak smučarija kot taka bi se mogla spremeniti v toj smeri, da bi mogla Mednarodna smučarska zveza veliko več denarja, ki ga dobi na tem trgu, dati najboljšim reprezentancam, med katerimi so tudi naše. Ne? In od teh sredstev, če gledamo nogomet, je to veliko bolj pošteno narejeno, ne, ker se nogometna zveza Slovenije veliko sredstvo dobi od mednarodne zveze, pri nas tega skor ni. Pa tudi sicer, da se tukaj zelo tudi na slovenskem področju iztržiti, samo moraš kar precej migati, delati in bojim se, da takih ljudi, ki bi to migali pa delali, pa vsakodnevno zgodbo prodajali, spet moja prednost je v tem, da sem poznan in da razumem, kaj je trženje, ne. Lahko pa to vsi probajo. Pa vemo ali pa
rekel, mnogim ljudem je to zoprno, hoditi okoli pa nekaj prodajati. Največ, bi rekel, je tistih, ki jim to ni lih pogodu. Mene pa to v redu, jaz pa to rad delam. Ker smo že na koncu z oddajo O, imam še eno zadnje vprašanje. Moj studio je odličen. Vem je, da je popoln. Ali se vam zdi, da nekaj manjka tukaj? Ja, če vam želih gnojilo tukaj, mislim, da nobene roste. Imate glih gnojilo. Ja. In jaz imam za vas izziv. No. Z vašim gnojilom, z mojo zemljo, tukaj, in s tem, kar imam tukaj na mizi, bova posadila ne rožice, ampak čili. Odločila sem se za čili in zanima me, kako hitro bo zrasel s pomočjo vašega gnojila. Ste pripravljen? Sem, ampak še bolj primerjava bila, da bi imeli dve taki skledi in v eno bi dal to gnojilo, v drugo pa drugo. In da bi videli, kakšna razlika bi nastala mogoče v mesecu dni. Mogoče res, imate prav. Jaz sem se odločila za čili, ker pravijo, da je namenjen za večletno vzgojo v loncih, zato tukaj imam lonček. Tudi piše tukaj, da potem, ko zrastejo listki, tako lahko prepikiramo v večji lonec. Mm-hmm. Tako da za sedaj je to v redu in prosim vas, da si date rokavice gor, da si date... No, jaz bi rekel, da nisem iz te branže. To je men, ampak okay, to je že naredila, ne? Pa dejmo. Ja. Ne, takole, ne. Ja, sej, kje je seme? Seme imate tukaj. Evo, sej. Izvolite. Seme bo noter dala. Ali ste že kdaj posadil kako rožico doma? Posadil? Ne, kupu sadike. Kupu? Ja. Sadike in potem daš zraven gnojilo, ne? Tako ali drugačno. Pred leti nisem tega gnojila poznal. To najbrž kar takole, ne? Najbrž. A kaj, tukaj mislim, imate za zmešati. Premešava, ne? Tukaj imate, izvolite. Ne bom vam nič pomagala. Ja, sej. Sam, vse jaz sam. Jaz nisem iz, sam. Še enkrat povem, jaz sem prodajalec, trg. Vredu, vredi. To, prodajalec. Sem povedal, ali nisem bodo povedali tisti, ki se pa s tem dnevno ukvarjajo. Mislim, da zrnca mora biti bolj notri. Tole bo dala, tole bo dala. Ok. Pa kar vse zmešala. Pa to je en testek, tak. To so manjše količine, to se kupi pri vas. Tudi lahko, ja. Možeš, povoni. Diši dobro. Po zemlji v bistvu. Čist nač ne, tako po zemlji. Pa nič takega, ja. Motljivega, ne. Da bi kaj zmotilo. Kar premešajte. Primož. Primož, kaj da bi se igral zdaj. Ko majhen otrok. Ta lonček bom pa imela skozi vse oddaje tukaj na mizi. In gledalci, dragi gledalci, bomo skupaj spremljali, kako hitro bo zrasel moj čili. Tukaj še od vas potrebujem samo en majhen podpis. In stvar je končana. To pa kaj zalit? Valjda. Valjda, ne? Evo. Tukaj je to. Še tukaj, zaključek, pika na i. Podpis, tole bo težko. Karkoli. Bom napisal enega smeškota, evo. Evo. Primož, hvala vam, ker ste bili nocoj z mano v mojem studiju. Hvala lepa. Hvala. Želim vam uspešno še naprej, tudi v tej vaši viziji, v vaši ideji. Tudi jaz verjamem v to in vas podpiram. Drage gledalke in dragi gledalci, hvala tudi seveda vam. Hvala, ker ste bili nocoj z mano na Arena TV. Se vidimo naslednji ponedeljek ob 8. zvečer. Adio!